šolskem letu 2004-2005 je Pavla Hudorovac dokončala 8-letko. Svojim zgledom je pozitivno vplivala na mlajše, saj kot aktivna udeleženka različnih projektov, ki so jih izvajali v romski skupnosti v Beli krajini, dokazala, da ne podlega različnim predsodkom in stereotipom okoli, bodisi romskega, bodisi večinskega. A so mi rekli, da kaj, če mi šola, da nikamor ne bom prišla. Pa sem ja rekla, živite, če pridem, če ne, veselja imam, da si naredim 8-letko. Vsak me je rekel, to brez zveze greš v šolo, tam zapravljaš tiste ure, ko greš. Sem rekla, ne, jaz bom šla kar naprej do 8. pa kar bo, da bo. Jaz se spomnim Pavle Hudorovac, ravno tistega dne, ko se je ona zanimala za vpis v osnovno šolo za odrasle. Nam je že takrat naredila zelo veliko vtis iz preprostega razloga, ker nismo ravno vajeni, da se odrasli Romi, sploh Romkinje, sami odločajo za izobraževanje. Z njo je izjemno lepo sodelovati, kajti je človek, od katerega se lahko tudi sam veliko naučiš. Pri Romih je prepričanje, da bo naj ženska doma, naj varuje domače ognjišče, naj skrbi za otroke in ne vidijo njene vloge v izobraževanju, učenju. Skratka, ni jim pretirano všeč, če so preveč aktivne v okolju. Ko govorimo o tovrstnih ovirah, jih je veliko težje premagati kot tiste materialne narave. To, kar je pa Pavla dobila od svojega partnerja, to se pa ne da kupiti in ni na voljo, da bi ne vem s kakšnim denarjem to plačali. Če imaš nekoga rad, ti ni vseeno, kako je z njima, ne? In jaz imam Lojzko zelo rad. Sem pa želel, da se izpolni v znanju, ki se mi je zdel v začetku zelo slabo. In je čudovito uspelo. Pavla je bila tudi med redkimi ženskami, ki se je vključila v projekt Romske ženske to zmoremo. In moram reči, da moški niso simpatijami gledali na ta projekt, na to njihovo udejstvovanje. Celo se jim je včasih zgodilo, da so na nek način tudi nadzorovali. Čestitali so mi vsi, ko sem naredila to 8-letko. So rekli, da sem bila brikno, če sem stara že toliko, prej smo mislili, da ne boš naredila. So veseli.